Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, zveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak suspe, kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjeti. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci Slovenke in Slovenci, dober večer. Ja, policija je ovadila predsednika vlade Roberta Goloba, ker naj bi zlorabil svoj položaj in nezakonito in neupravičeno posegal v policijo. Zdaj, ko te ovadi policija, ne, pa Boris Tomašič, ne, so stvari nekoliko vse morale bi biti bolj resne, čeprav so ponovat moje ovadbe bolj resne kot to, kar vidimo. In Golob se je odzval na to ovadbo, češ, kar je prav in tako danes zjutri na vse zgodi, ko sicer še pije smuti s Tino, že ob 8.45 je bil tiskovno konferenco, sabo je pripeljal celo čredico svojih ovac in začel takole. Eno lepo dobro jutro. Danes, v teh dneh, minevajo 3 leta od zaplinjanja Ljubljane in od najhujšega teptanja človekovih pravic v zgodovini samostojne Slovenije. Opa, čakajte, tiskovna konferenca Roberta Goloba je policija ovadila zaradi zlorabe položaja. Sklicuje tiskovno konferenco na vse zgodi zjutri, kar je po pričevanjih skrajno nenavadno za njega, da 15 do 9 že funkcionira, ne? Ampak vsaka čast, tako zgodi, praktično sred noči se je ustal, povabil, zbral najbolj zveste poslance, da so za njim, da so mu krili hrbet in začne tiskovno konferenco, minevajo 3 leta od zaplinjanja Ljubljane in največje kršitve človekovih pravic v zgodovini samostojne Slovenije. Prvo vprašanje, kaj ima to veze z kazensko, da ste vi zlorabil položaj in da ste diktator? Ne vem. Največja zloraba, kršenje človekovih pravic v zgodovini samostojne Slovenije. Kaj pa je bilo? Bando, ki je razbijala, prevračala svetnjake, kurla smetnjake, metala, ne vem kaj še vse, je policija razgnala solzivcem. Kakšna kršitev človekovih pravic, lepo vas prosim. A veste, kaj je kršitev človekovih pravic? Ko človeka po nedolžnem zaprete. A veste, kaj je kršitev človekovih pravic? Ko ljudem onemogočate pravico, da izražajo svoje mnenje. A veste, kaj je kršitev človekovih pravic? Ko ljudem onemogočate, da sami sebe preživijo. A veste, kaj je kršitev človekovih pravic? Ko vi kot predsednik vlade odločate, kdo sme biti šef policijske postaje v Novi Gorici in kdo ne. Ko razrešite nezakonito, neustavno z zakonom legalno izvoljeno vodstvo RTV. Ko čistite policijo janšistov, to je kršenje človekovih pravic. Ko čistite RTV janšistov, ko čistite vse po vrsti janšistov, to je kršitev človekovih pravic. Samo tako, da bo jasen. Kakšno zaplinjanje huliganov, ki razbijajo in uničujejo. Še premalj so jih, bi rekel kdo. Ok, ampak gremo, pol se pa gremo na temo, tudi Golob se je pol odločil, da ne bo govoril o Janševi vladi, ker je on za J, on je tisti, ki je kršil zakon, on je tisti, ki je ovaden, ampak je lagal.
v svoji maniri tako in je na vrhu par laži, ko smo ga spet dobili gladko, na suho smo ga dobili, kako laže. Patološki lažnivec, narcisoidni sociopat Robert Golob. Tudi v tem primeru gre za besedo proti besedi dveh politikov in meni se zdi res bizarno, da se danes pogovarjamo o tem, da je na ta račun uložena ovadba strani policije. Gre za besedo proti besedi. Ona je nekaj rekla, jaz sem nekaj rekel in tukaj ni osnove za kazensko ovadbo. Jaz kljub vsemu, da ste depolitizirali policijo, verjamem policiji, da je kaj več preverila kot zgolj izjavo Bobnareve proti vaši izjavi. Ampak, ne, kot sem rekel, patološki lažnivec se je tudi tukaj zlagal. Ali pa v naslednji izjavi. Gre za besedo proti besedi. Dajmo pogledati, kaj je rekel v tistem času. In to je edina resnica, ki jo je povedala. Za vse ostalo obstajajo priče. Ne gre za mojo besedo proti njeni. Obstajajo priče? Ne gre za mojo besedo proti njeni. Se pravi, ne gre za besedo proti besedi, ampak obstajajo priče. To je bilo pred letom in še nekaj. Skoraj dvema. Danes gre za besedo proti besedi. Ja, to je Robert Golob, to je slovenska oblast. Ko ti paše, imamo priče, ko ti ne paše, gre besedo proti besedi. Ampak to še ni vse. Gremo naprej. Preden sta bila oba imenovana, tako ministrica, kot tudi direktor policije. Jaz sem jih takrat prvič spoznal. To je bilo 31. maja, dan pred imenovanjem. Kdaj je Robert Golob prvič spoznal Tatjano Bobnar? Pač, ne vem, koliko človeka dvakrat spoznaš, ampak pustimo te semantične. Robert Golob je v studiju izjavil, da je dan pred imenovanjem vlade, torej 31. maja, spoznal, šele takrat je prvič spoznal Tatjano Bobnar. Ok, v redu, če je to res, pol ni nič tazga. In to je ponovil tudi v drugem studiju. Edini pogovor, ki sem imel z njima, še posebej z Lindovom, edini pogovor je bil preden, je vlada sploh nastopila. Vlada je nastopila 1. junija, jaz sem se z njima pogovarjal maja lansko leto. Maja lansko leto, to je bilo pač eno leto kasneje, ne? Dve izjavi, ni šlo za lapsus, ni šlo za napako. Robert Golob je lani izjavil. Gremo konkretno na Tatjano Bobnar, čeprav govori še tudi o Lindavu. Sem prvič in samo enkrat govoril s Tatjano Bobnar, si samo enkrat govoril, to je tik pred imenovanjem vlade. Prej jih sploh ni poznal, sploh ni vedel, kdo so to, ni imel stika z njimi. In zato Tatjana Bobnar laže, ker je pač potaknila vse to Robertu Golobu. Ok. Če je res, pa ni. Zakaj ni res? Ker je pa danes izjavil tole. Tatjana Bobnar je bila tista, ki je še pred volitvami, v času, ko je bila zaposlena na policiji, iskala kontakt z mano, dvakrat bila pri meni na svojo lastno pobudo. V času, ko je bila še v policiji, dvakrat bila pri Robertu Golobu. A res? Robert Golob, hodil ste po nacionalkah, komercialnih televizijah in tako naprej in razlagal, da ste Tatjano Bobnar prvič spoznal dan pred imenovanjem vlade. Potem pa, ko vam kuzla v rit skače dobesedno, ko dobite ovadbo, skličete tiskovno konferenco in priznate,
Da ste se vi s Tatjano Bobnar dobival že prej in da je bila dvakrat pri vas, verjetno na Geniju, a ne? Glejte, da bo jasno, samo ti dve laži bi morale biti dovolj, da Robert Golob odleti v pozabo, vmes pa še mal v kazenski postopek, da se mu sodi za vse, kar je škodljivega naredil. Človek, evo, dokazano laže. To je notorični lažnivec, ki ne izbira sredstev. Sramota vseh sramot. To je naš predsednik vlade. Glejte, ta človek laže kjerkoli govori, tako kot je lagal v zvezi z Mariborskim onkološkim inštitutom, onkologijo Mariborsko je lagal, dobili so ga na laži. To, kar sem je že prej govoril. In karkoli pove, se prej slej potrdi, da je lagal, ker ne moreš prvič spoznati Tatjano Bobnar dan pred imenovanjem vlade in hkrati jo se že dvakrat prej z njo srečati. Nemogoče fizično. Kot je tudi nemogoče, da gre za besedo proti besedi, po drugi strani imate pa priče in ne gre za besedo proti besedi. Če imate priče, pripeljte jih. Zakaj za vraga jih niste pripeljali na Komisijo za nadzor varnostno-obveščevalnih služb? Zakaj se izogibate tej komisiji? Vi ste se šopiril tamle po televiziji, tudi nisem tega ven potegnil, pa še bom v prihodnosti. Jaz bom vse dokazal, jaz imam dokaze, jaz imam priče, jaz imam vse. Nič nimate, ker ste lažnivc, ne? In zato je ta ovadba še toliko bolj boleča. Ampak zdaj pa čist taktično, politično, ne? Hvala, Robert Golob, da ustrajate. Ustrajajte še naprej, ne se dat. Ker samo to, da bo Robert Golob dovolj časa ustrajal na tej poziciji, kjer je, bo pripeljalo do možnosti, da slovenski živelj, da večina slovenskega naroda spregleda in ugotovi, kako zelo močno so jih nategnali. Se vemo, da smo tako narejeni, ko nas nekdo nategne, nam je kar malo neroden in nočemo o tem govoriti in se delamo, kot da nas niso. 400 tisoč ljudi nategnali so vas močno in prosim vse, ne dovolite več tega. Ne dovolite, da vas bojo neki pajaci nategvali, zavajali in vam lagali, vi boste pa to mirno gledali in ploskali zraven in jih izvolili za predsednika vlade, da bodo uničevali to našo čudovito državo. Imamo najlepšo državo na svetu, dragi moji. Imamo najboljše ljudi na svetu. A kaj, ko nas stalno uničujejo nesposobni voditelji, ki jih nastavljajo Murgle, Golubič in ne vem, kdo še vse, v zadju Janković. Rečte temu dovolj. Dajmo imeti normalno politično bitko. Bitko programov ljudi, ki vedo, kaj delajo, lahko imajo različne poglede na stvari, ne pa neko antifašistično, antijansistično vlado. Edini program je antijanša. Prosim, dragi moji, dovolj je bilo. Nikoli več Robert Golob. Čas je za normalnost, čas je, da se ta norija ustavi. Ampak gremo še naprej na včerajšnjo tiskovno konferenco. In pri tem je najbolj bizarno, da je edini politik v vsem tem času, ki je bil ovaden, ker naj bi se vtikal in vmešaval v policijo, sem jaz. V resnici ne gre za nobeno vmešavanje v delo policije, ampak za politični boj, ki se ga gre Tatjana Bobnar vse od njenega odstopa pred 2 leti. Bizarno,
da ste edini, ki je ovaden, ker se je vtikal v policijo. Ne, to ni bizarno, to je normalno. Ker ste edini predsednik vlade, ki to počne. Pa se ste javno na televiziji priznali, da boste popucu janšiste v policiji. Kaj pa je to drugega kot neposredno upletanje v kadrovanje na policiji? In da gre za politični boj. Ja, seveda gre za politični boj. Da ne bo pomote, jaz čist nič ne navijem za Tatjano Bobnar. Pazite malo, Tatjana Bobnar je svojega denara vredna. Da ne bo zdaj razumljen, da jaz navijam za Tatjano Bobnar, ker je uboga. Ona je sodelovala v tem procesu, ona je bila del te ekipe, pa so se pa skrega. Lejte, to gre vse za boj znotraj klanov. Ne naseda, da je zdaj ona ubogi Kalimero, ki se je krivica gozdila. Ista je kot Golob. Sam ni uspela za svojimi zahtevami, pa je Golob odstranil. Ne? Pokvarjena sta pa oba tam. Ne, zdaj mere nimam, ampak tam so. Tako da bo jasen. Ja, kaj je še povedal Robert Golob? Sam verjamem v pravno državo. In zato bom na vse očitke odgovoril in jih zavrgel po pravni poti. Verjamem pa tudi, da enako kot v primeru obtožb na račun umešavanja v eretacijo ruskih vohunov, kjer so se te obtožbe izkazale kot izmišljotine in laž, verjamem, da bom enako lahko vse očitke zavrgel tudi v vseh primerih ostalih. Tarzan, Sandokan, Rambo, to se vsi skrijejo pred Robertom Golobom. Jaz bom dokazal resnico in pravico. Zelo rad se hvali s tem in šopiri. Ko pa pride do trenutka, ko je pa treba se soočiti, ko je treba pa pokazati in dokazati svojo nedolžnost, o čem on govori, vse bom dokazal, vse bom pokazal. Imamo izkušnje s tem vašim dokazovanjem. Mi je prav žal, da nisem starega posnetka potegnil, ko ste se hvalil, kako boste vi vse dokazal. Ali pa mogoče imam, bom videl. Nič ne boste dokazal, ker nimate nič. Ker še nikoli nič niste konkretnega imel, razen praznih floskul, pa hvalisanja, pa kako sem jaz pošten, pa tako naprej. Nič niste pošten, baraba ste, lažniva. Pa mene to ne bi motil, jaz se z vami ne bi ukvarjal, če ne bi bil vi predsednik naše vlade. Predsednik vlade Republike Slovenije. Če ne bi bile posledice vašega vladanja katastrofalne razmere v zdravstvu. Vi delate reforme, vse bomo poštimali. Pa zdravniki odhajajo, zmanjkuje zdravnikov, ljudje ostajajo brez zdravnikov. In to množično. Lažete tam v UKC Maribor oziroma v onkologiji gor. Lažete, lifti so se podražili za 1,5 milijona, a ste vi normalni? Zakonodajno pravna služba je rekla, da je plačna reforma neustavna, da je katastrofa, da ste spackali neki. Litijsko ste vi pa Boštjančič zakuhali. Tamle v Logacu imamo še ne vem koliko tavžent računalnikov, ki jih noben noče. Železniške postaje za 150 milijonov gradite, a ste normalni? Pa to je noro. To ni normalno, dragi moji. To je... Ljudje, penzije so mizerne, elektrika, cena gre v nebo. Prehrana... Cene v nebo, nismo več samo oskrbni, da ne naštevam, pa se kjerokoli področje gospodarstvo, 600 so jih odpustili v Šempetru, pa še bo tega. Vi pa živite ne vem kje, a vas je Musk že poslal na Mars ali kaj. Vse super, Slovenija je najboljša, zgledna in tako naprej. Razpada država pri živem telesu. Grozen. Gremo naprej. In ona je tista, ki je meni govorila o seznamu janšistov, s katerimi bo očistila policijo, če bo le dobila priložnost, da bo postala notranja ministrica. Čakajte malo.
Torej, obstaja spisek ljudi, ki jih je treba očistiti. Rekel sicer, s katerimi bo očistila, ampak ok. Vi ste to vedel. Pa vi ste se samo ovadil še dodatno. Policija ima prav. Vi ste se za Tatjano Bobnar dogovorili, kako spucati policijo janšistov. In mi pravite, da niste posegli v policijo. A dej ga srat robi. Pa ti si bil tist, ki je odobril te sezname. Kdo pa? Kdo je odobril te sezname? Lepo prosim. Robert Golob. In šli ste pucati policijo janšistov. Ja, koliko janšistov pa je bilo v oziroma Janševih privržencev, če smo pri tem. Medtem, če nekdo Janšov privrženec, niste jim nič narobe v policiji. Ma vse skupaj nič. Ne prodaja tukaj bučk, da je Janša obladoval policijo, to so neumnosti. Ampak vi ste odobril čiščenje. Tudi na RTV, ne samo na policiji. In zdaj, zakaj so me ovadili, Kalimero, jokat? Potikajo mi. Pa sami se zdaj priznal. Vse poslušamo naprej. Skupen cilj vsem nam je bil, da očistimo Slovenijo, v tem primeru tudi policijo janšizma. Evo. Zdaj, Bobnarjeva prpelala janšizeb, ampak Tini, oziroma fantov Tine, je bil cilj očistiti Slovenijo janšizma. Vemo, da je to protiustavno, a ne? To je protiustavno in nezakonito. Čistiti je itak Kidričev izraz, ki je pomenil ubiti. Tu v tem primeru ne ubiti, ampak na cesto vršiti ljudi. Lejte, v osnovi to pomeni, janšist je pripadnik neke politične usmeritve. Imamo v ustavi prepoved diskriminacije na podlagi verskega, rasnega, bla, bla, bla in političnega prepričanja. Očistiti policijo janšistov je nedopustno, je protizakonito in prav, da so vas ovadili. Upam, da vas bodo tudi obtožili in upam, da vas bodo tudi obsodili, ker ste sami priznali. Naprej. Bom povedal samo eno. Ena sama resnica in ogromno natolcevanja in edina resnica, ki jo je povedala, je bila ta, da sva se maja, preden je bila imenovana, dogovorila, da ima eno samo nalogo. In to je, da očisti policijo janšistov. Ona je to ponovila včeraj. Čakajte. Janšiste si je izmislila Tatjana Bobnar, sezname si je izmislila Tatjana Bobnar, Golob ni imel pri tem nič, razen to, da sta se dogovorila, pa ste dogovorila, da je njena naloga, da spuca janšiste. Zdaj, kdo je prvi rekel besedo janšist? Ne Tatjana Bobnar, ne Robert Golob. To je nastalo v laboratoriju civilne družbe, ki ga plačujemo mi vsi in to težke denarje za to, da lenuharijo in si izmišljujejo neumnosti. Ampak sva se dogovorila, da bo očistila. A vete, o čem mi govorimo? Dejte tisti, ki vete, kaj je bilo 45-ga, 46-ga, vse tam do 53-ga, pa še naprej. Začen si že v bistvu za 43-im. Čiščenje. Dragi moji, v teh naših koncih ima čiščenje bistveno bolj resno konotacijo. Ampak sta se dogovorila, ni bilo to enostransko strani Tatjane Bobnar, skupaj sta šla v to prijatelja v zločinu. No. In potem... Hvala lepa. In potem je odpujsal.
in odpujsel je domov. Dost vprašanj, hvala lepa, adio, pejte se solit, jaz sem veliki gazda, ne bom odgovarjal na vprašanja. Hvala lepa in odpujsel je domov. Kmalu bo prišel čas, ko bo odpujsel zavedno. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci, jaz sem zaskrbljen, bodite tudi vi. Nič dobrega nas ne čaka. Hvala lepa in lahko noč. Komu noč se zrak suspe, komu sploh ne smeš veriti.